Ei, danas je petek in sem dobil zdaj v roke novo pivo, generalmajster. Generalmajster. In je nefiltrirano, nepasterizirano svetlo pivo, ječmenov slad, lahkomot. Majster d.o. Suhadole 46B. 6%. Ej, ljudje, taga pira jaz še nisem pil slovenskega, toliko kvalitetnega, toliko dobrega. Jaz ne vem, kdo ga dela, jutri ga bom poklical tega šefa ali pa ponedeljek. Glej to, jantarna barva. Diši malo po pomarančah. Pena, čudovita, mislim. Halo, lejte. Lejte to barvo. Povohajte, lejte povohat. Lejte, lejte ga nagant. Jaz vam priporočam, fantje, to je pir. Ne pa to s camencu ljubljansko pit, tega. Živeli, ne zdrave. Generalmajster. Tak lahek. Osvežujoč. Ukus. Po pomaranči. To je to. Generalmajster. Na zdrave, živeli.